V Šentjurju smo. Skladišče, kjer hranijo moko, je za pekarno in še preden snemalec pripravi kamero, neprijetno presenečenje, sploh če se bojiš miši. Miši! Miš je bila! Miš je bila! Tamle! Ja pa so! To so iztrebki miši. Ja samo, a ste to sploh počistali? Pa videli čisto. Ja, ampak miši so pa še vedno. Pa nisem ja mačak, da je ovate miši.